Stranko SDS so v zadnjem času zapustili nekateri vidni člani, med katerimi najbolj bode v oči odhod dolgoletne in vplivne strankarske tajnice Vere Ban. Poglejmo, kako se je na izstope iz stranke odzval predsednik Janez Janša. Gospod Janša, kako komentirate najnovejši izstope iz stranke? To so vaše domneve. Spet govorite in pišete samo o vidnih članih. O tistih nevidnih pa niti stavka. Morate vedeti, da z vsakim, ki odide, pride 10 ali 20 novih in so še bolj krvoločni. To je čisto normalen proces revitalizacije stranke. Kaj se zadnje čase kuha v SDS-u, smo povprašali nekatere vidne poslance. Po pričakovanju so bili manj zgovorni kot običajno. Ja, že dvakrat sem bil na hladnem, tako da nam neč rekel. Iz muhe delate slona, iščete probleme tam, kjer jih ni. Naš predsednik je nekoč že lepo povedal, da sloni letijo. Bodi si po zraku, bodi si stranke in tako. Jaz sem enkrat od predsednika dobil kepca sladoleda, pa sem bil ful vesel. Zapomnil si bom te njegove besede. Če boš pridem, boš vedno dobil kepca, če pa ne, lahko dobiš kepa okoli šest. In prav zato, da se to več ne bi dogajalo, smo Slovenske demokratske stranke uložili spremembo statuta, s katero želimo enkrat za vedno resnično pomagati vsem tistim najbolj ranljivim poslancem, ki skrenejo z naše skupne poti in izginejo v vesolju. Gospod Rupel, kaj se dogaja v stranki SDS? Vas ti odhodi presenečajo? Ne, nikako. Lejte, jaz vsem mislim, da je v tej stranki že en lep čas nekaj hudo narobe z notranjo demokracijo. No, je pa, seveda pa, po drugi strani je pa res, da teh izstopov ni nič več kot v katerikoli drugi stranki. Zakaj ste vi odšli? No, zdaj, pa se ne prelivate olje na ogenj. Zdaj, moj odhod je že praktična zgodovina. Pač nisem bil več na pravi liniji, oziroma je pač predsednik ocenil, da sem premal pravoveren, no, tako. Poslanec Pojbič je upozoril na spremembo strankarskega statuta, po katerem bodo pomagali ideološko najbolj ranljivim članom. Ta ideja je že stara. Gledajte, gre praktično za nekakšen program prevzgoja vseh tistih, ki skrenejo z partijske linije. To so razne delavnice, kampi, kjer se pač, rekel, pere možgani. Se boste vključili v ta program? Kdo? Jaz? Veste, meni noben program več ne pomaga. Sem še vse videl in doživel in mene lahko prepriča sem še kakšna konkretna funkcija. Ne? Gospod Rupel, hvala za obisk. Hvala, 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 hvala,